Ma ja, dobro, rezultatsko nismo nekaj najbolj zadovoljni, samo sicer itak smo šli že tako gor, da rezultate bo glavni, ampak da bom probal poigrati nekatere zadeve, sploh te prekinitve in to. Igrali smo slabo, samo mogoče preveč nezbranosti v obrambi in potem realizacija v napadu. Ja, pa mislim, da smo lahko kar zadovoljni, neki videlo se je, da smo dobro trenirali, da smo te akcije kar dobro igrali. Sicer ni še to tisto, kar pričakujemo, ampak do januarja imamo še nekaj časa in moramo to še nadgraditi in da bomo lahko tudi tekmice s tem dobili. Zakaj ta nezbranost? Na drugi tekmi ste dobili dva zadetka, v zadnjih trenutkih je tako prvega kot drugega polčasa. Ne vem, mogoče razlog temu, zato ker smo bili non stop boljši tekmec, mi smo več žogov, več priložnosti, več strelov. Ne vem, videlo se je neka terenska premoč, mogoče smo se zaradi tega posvetili malo preveč napadu, malo manj obrambi. In oni so znali dobro to izkoristiti, malo po sreči, malo po iznajdljivosti, ne vem, po mojem je to glavni razlog. Igrali ste lani z Belgijo, igrali ste letos, če primerjate lansko, letošnjo izvedbo Belgije. Ma, ni se nekaj veliko spremenilo, zato mislim, igralce imajo več ali manj iste, nekaj mladih so pripeljali tako kakor mi. Drugače pa, ne vem, videli smo že na tistih tekmah, ki smo igrali v Sloveniji, da je dobra reprezentanca, da se niso zastojno vrstili na evropsko prvenstvo. Je pa pravšnji tekmec za pripravljalne tekme in, ne vem, jaz bi rekel, da se lahko samo želimo še takih tekme. Čez slab mesec vas čaka gostovanje v Iranu in dve tekmi. Tekmec močnejši kot Belgija, nova preizkušnja za vas. Ja, sigurno, vemo, ki je Iran pomenil v svetovnem futsalu, igrali smo že z njimi v Sloveniji, ker smo kar dobro pokazali res v dobri luči in jaz verjamem, da lahko tudi dolj naredimo en dober rezultat in se iz tega, ki naučimo, ki probamo in jaz bi rekel, samo z veseljem, ko počakujemo take tekme.